V preteklih letih si je Slovenska vojska utrjevala pot uspeha v domačem in mednarodnem okolju. Ta pot je bila polna izzivov, ki so imeli veliko neznank. Ko govorimo o prihodnosti Slovenske vojske, se sprašujemo, kakšna prihodnost se obeta. Ministrica za obrambo Republike Slovenije, gospa Andreja Katič, izvolite. Spoštovani predsednik Republike Slovenije in vrhovni poveljnik obrambnih sil, nekdanji predsednik Republike Slovenije, kolega minister, poslanke in poslanci, predstavniki diplomatskega zbora, župani slovenskih občin, načelnik generalštaba Slovenske vojske, veterani vojne za Slovenijo, pripadnice in pripadniki Slovenske vojske, ostali gostje. V veliko čast mi je, spoštovani pripadnice in pripadniki Slovenske vojske, da se vam lahko danes, 2 dni potem, ko mi je bila zaupana funkcija ministrice za obrambo Republike Slovenije, predstavim in vas nagovorim o vašem prazniku. Najprej bi vam rada izrazila priznanje in hvaležnost za vaše odgovorno in predano delo za dobrobit Republike Slovenije ter njenih državljank in državljanov. Hkrati želim ob današnji slavnostni priložnosti tudi vrisati cilje, za katere si bom na tem odgovornem položaju prizadevala, da jih dosežemo. Zavedam se pomembnosti obrambnega položaja in teže nalog, ki so pred nami, predvsem pa dejstva, da je Slovenska vojska kot največji del resorja sestavljena iz profesionalnih in prizadevnih pripadnic ter pripadnikov. Ste ljudje, ki vse razsežnosti svojega vojaškega poklica razumete z odgovornostjo in ga ves čas živite kot poslanstvo. Iz spoštovanja do vas in do prispevka, ki ga dajete v obrambne sile Republike Slovenije, ter zato, ker je Slovenski vojski treba zagotoviti stabilnost in možnosti za uspešno upravljanje njenih nalog, vidim kot ena prvih usmeritev iskanje čim bolj ustreznih rešitev za kadrovske izzive. Prav ob dnevu Slovenske vojske smo lahko in moramo biti še posebno ponosni na Republiko Slovenijo ter na to, da je naša država varna država. V svojem mandatu si bom prizadevala, da raven te varnosti držimo in da podvignemo poslabšano obrambno pripravljenost ter da ohranimo stabilnost sil Slovenske vojske. Enote Slovenske vojske morajo biti popolnjene ter ustrezno opremljene in usposobljene enote, za kar je treba zagotavljati zadostne vire, tako kadrovske kot materialne in finančne. Skladno z mednarodnimi zavezami, ki smo jih dali, moramo prispevati k skupni obrambi. V prvi vrsti pa je Slovenska vojska branik suverenosti in samostojnosti naše domovine, Republike Slovenije. To je skupaj s slovensko policijo dokazala že v osamosvojitveni vojni, ko je izbojevala svojo prvo ognjeno preizkušnjo. Na logistično pripravo, ki je bila ena izmed najpomembnejših dejavnikov pri zmagovitem zavarovanju politične odločitve o samostojnosti Slovenije, je odločilno vplival projekt manevrske strukture narodne zaščite, ki je nastal leta 1990 kot posledica zavrnitve ukaza Jugoslovanske ljudske armade po razorožitvi teritorialne obrambe. To je dragocena dediščina Slovenske vojske, zato bi rada izrazila priznanje ter hvaležnost vsem pripadnikom manevrske strukture narodne zaščite ter veteranom vojne za Slovenijo. Veseli me, da vas je danes veliko tu z nami. Slovenci smo v svoji zgodovini dokazali, da smo vojaški narod in sicer že včasih, ko so se naši predniki bojevali v drugih vojskah. Prelomnici, ko smo se v vojaškem boju končno borili za svoje interese in ki sta poleg osamosvojitvene vojne 2 izmed 3 zgodovinskih temeljev Slovenske vojske, sta boj generala Maistra in njegovih borcev za slovensko severno mejo ter slovenski narodno-osvobodilni partizanski boj v 2. svetovni vojni.
Slednji nas je v sodelovanju z zavezniki, z zmago nad fašizmom in nacizmom popeljal v svobodo, s čimer je narejen tudi pomemben korak k poznejšemu oblikovanju samostojne in suverene državnosti. Ti trije pomembni, prelomni vojaško-zgodovinski dogodki nas utrjujejo v naši narodni samozavesti. Govorijo nam o tem, da smo se Slovenci na bojnem polju borili za svoje interese, za ohranitev svoje narodne identitete, za svobodo in suverenost, torej za preživetje in prihodnost svojega naroda. Tudi današnja Slovenska vojska je blizu ljudem. To med drugim dokazuje vaš visoki ugled, ki ga uživate med državljankami in državljani Republike Slovenije. V okviru svojih pristojnosti si bom prizadevala za to, da bo zaupanje ljudi tako visoko tudi ostalo. Z zavedanjem, da danes našo varnost precej ogrožajo naravne in druge nesreče, bom podpirala dejavno vključevanje Slovenske vojske v naloge zaščite, reševanja ter pomoči prebivalstvu ob takih nesrečah. Priložnost, ko lahko državljanke in državljani še posebej začutijo, da je Slovenska vojska nepogrešljiv del naše družbe in da živi z njimi, so tudi tradicionalni dnevi odprtih vrat vojašnic Slovenske vojske, zato tudi sama iskreno vabim k obisku. Spoštovane pripadnice in pripadniki Slovenske vojske, čestitam vam ob dnevu Slovenske vojske. Zahvaljujem se vam za vašo profesionalnost in predanost, ki jo kažete pri služenju domovini. Vse dobro želim še posebej tudi vsem pripadnicam in pripadnikom Slovenske vojske, ki opravljate naloge v mednarodnih operacijah in na misijah. Ob bližnjem dnevu veteranov iskreno čestitam vsem veteranom vojne za Slovenijo ter pripadnikom manevrske strukture narodne zaščite o 25. obletnici tega pomembnega državotvornega projekta. Nad nas so se zgrnili temni oblaki, pa naj to ne vpliva na vzdušje, na ponos ob tako pomembnem dogodku. Vsem vam, pa tudi vsem državljankam in državljanom želim, da čim lepše preživite današnji praznik. Naj živi Slovenska vojska!